Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Ja, v tokratni oddaji pa gostim res zanimivo gostjo, svojo vnučko, Leo Koban. Lea, živjo. Živjo. Ti si prva od 4 vnukov, edina punca v tej naši družini. Lea, kar precej dolgo že poješ, prepevaš. Kako se spomniš ti teh svojih prvih začetkov? Kdaj se je vse skupaj začelo? Ja, po mojem, že od vrtca sem rada pela, pa že od čist mičkenega, ampak prvi večji korak je bil pa v 1. razredu, ko sem pol tudi začela obiskovati naš zbor v šoli. Takrat se je pol vse tukaj začelo, v 3. razredu sem pa prvič dobila majčken delček solo petja. In kako je bilo takrat tisto solo? Je vendarle drugače, kakor pa peti v zboru? Ja, kakor si rekel, je drugače, ampak vseeno je bilo pa zanimivo, pa po mojem nepozabna izkušnja. Se še spomniš tistega prvega solo nastopa, solo pesmi? Ja, pela sem eno v narečju pesem, sicer ne vem točno katerem narečju, ampak ja, v narečju. Pela sem po mojem 2 vrstici, je bilo pa dosti visok, ampak je bilo vseeno tako. Ne spomnim se točno, kdaj je to bilo, pa kako, ampak vem pa, da je bilo pa zanimivo. Se v tvoji družini, tudi širši, pri nas, pri babicah, pri drugi mami, veliko poje? Ja, poje se, ko se gre v trgovino, pa se poje v avtu, povsod se poje. Tudi tvoj najmlajši bratec Luka zelo rad poje, ne? Ja, on poje še prerad. Ti gre malce na živce včasih, ne? Tudi pri kartanju, ampak ima pa posluh, ne? Mislim, da ga ima kar po meni. Po kom imaš pa ti, misliš, da posluh? Po mojem, po mami ali pa po babi. Ali pa kar oboje, ne vem. No, kdaj si se pa potem odločila, da bo šla pa v glasbeno šolo Zagorje? To je bilo v 3. razredu, konec 3. razreda. Takrat sem se pač odšla vpisati v glasbeno šolo. Rekla sem, da pač, če bom sprejeta, če ne. Na koncu sem bila sprejeta in zdaj hodim že 4 leta tja. Ampak pri tvoji babici, ne, v Zagorju, je bila, se mi zdi, najprej želja, da igraš harmoniko. Ja. Tudi dobila si jo, eno manjšo. Ja, za rojsten dan enkrat sem dobila tako čist mičkeno harmoniko. Bila je, ta prvo vem, ko sem jo prijela v roke, da mi je padla po tleh. Pa so se mi vsi kregali, zakaj sem jo vrgla. Ampak sem bila pač preveč vesela. Ampak to je bilo tako, pa sem se pač odločila, da bi klavir tudi posledično zaradi tega, ker sem rada Tanjo Žagar poslušala, ona pa učiteljica klavirja pa petja. Aha, to je bil tisti razlog, ne? Zdaj, tvoj prvi tak večji nastop je pa bil bila pesem od Nece Falk, Vsi ljudje hitijo. To je bilo glasbena šola, božično-novoletni koncert leta 2018, če se ne motim. Kako je bilo to? Ja, pela sem jo z orkestrom. Orkester kitar je špilil za mano, jaz sem pela sem jo celo pesem. Je bilo pa zanimivo, ker je bila res taka, meni osebno ful všeč pesem, mogoče komu ni, ampak meni je všeč. Bilo je pa zanimivo zaradi tega, ker je bil le prvi nastop celo pesem solo. Je bilo veliko vaje, kaj pa treme? Trema je bila, ker zmeri je, ampak je bila v takih čist normalnih velikostih. In ni bila nekaj velik, ampak je bila pa vseeno trema. Je bilo pa tako, da sem v bistvu prišla na 2-3 vaje, pa je bilo že koncert. Lea, kako je stopiti na oder, pa veš, da je v dvorani, ne vem, 300-400 ljudi, da je čisto polna, tak božično-novoletni čas? Kaj vidiš? Vidiš, ti mahamo? Jaz se takrat tudi osredotočam sam na pesem, pa pač tam probam ne razmišljati v tem, pa res ne gledam v ljudi. Mogoče se to komu zdi čudno, ampak jaz gledam pač neko točko, ko si jo zberem,
Ker se mi zdi, da ko najbolj upaš, da boš dobro zapel, ponavadi zmeri kaj zafrkneš, če ljudi začneš gledati. Je pa to meni lažje peti pred celo dvorano ljudi, kot pa pred par družinskimi člani. Glede na to, da sva zdaj že dovolj govorila, predlagam, da to pesem, ki je napisal Andrej Šifrer, zapela pa odlična Neca Falk, vsi ljudje hitijo, kar slišimo, ne? Skoraj teden je že, odkar sem odšla, iz naše vasi sem dol. Šola začela se je zares, vstajam ob 6:30. Internet je že star in v sobi še
Evo, Lea, lepo ti je uspelo, ne? Za prvič, ne? Pa tudi za drugič, pa tudi za tretjič. Če mene vprašaš, jaz sebe si nekako ne zamišljam, ne predstavljam pred tako zbrano množico, da bi vsem prepeval. Saj veš, da imam težave tudi z besedili, ne? No, ne bom rekel tvoj drugi nastop, ampak meni zelo pomemben nastop je pa bil na Zasavskem humanitarnem teku, kjer si zapela Isto Nico Falk, pa od Anike Horvat. Meni je bilo takrat zanimivo zaradi tega, ker sem vedela, za koga pojem. Bilo je res lepo, ampak je bilo pa samo enkrat, ker se je pol vse to ustavilo. Bomo še to slišali, ne? Ja. In zvon odbije dnevu slovo, vetru prišepne, dobro je šlo, lepo si obrisal, danes ne bo. Lahko noč, temne ulice, in lahko noč, trudni koraki. Lahko noč, golobi prestrašeni, in vam lahko noč, ponočnjaki. Trudni koraki, lahko noč, golobi prestrašeni, in vam lahko noč, ponočnjaki. Ja, takole lahko ste slišali, kako Lea obvlada. In Lea, tudi če bi bil ne vem kakšen skladatelj vse živo, verjetno bi ti vseeno rekel točno tako, kot bom zdajle. Lea, ti obvladaš. Kul si. Dajmo. Lea, danes si nas presenetila s petjem. Se že dolgo ukvarjaš s petjem? Ja, po mojem celo življenje, no, tako. Ja. Se boš še naprej? Bom. Si prvič na tem teku ali se ga udeležuješ vsakič? Vsako leto, ker moj ata laufa, pa gremo vsako leto. Danes sem prvič, ko sem cel dan bila tle. Pa še bom. Kako bi pa opisala svojega ata? Ja, da je prijazen, pa fajn, pa najboljši ata na svetu. Imaš še kakšno besedo vzpodbude? Ja, da ne zdržita Sabino, se ne vem, ko ne rečem še, da sta dobra, da je že to lepo preveč, jaz bi mogoče 3 kroge lahko odletela, to bi bilo to. Tako da se mi zdi, da sta že presegla svojo mejo. Sem že jo še bota dokončala. Lea, to si pa res lepo povedala, ne? Meni je bilo zelo všeč. Daj mi malo povej, kako kaj potekajo vaje v glasbeni šoli, pri komu se učiš klavir? Najprej bom povedala, pri kom se učim. Učim se pri učiteljici za klavir Urški Vidic. Učim se že 4 leta. Hodim poleg tega še na nauko glasbi, tam se učimo o notah, o dobah, pa o takšnih stvareh. In pa na pevski zbor mladinski. Drugače se pa tudi veliko z Juretom, ne? Velikokrat se z njim dobiš, pa ne vem, on na kitari, ti pa prepevaš. Kako izbere ta pesem za ta božično-novoletni koncert glasbene šole? Ja, ponavadi se pač vsak za sebe doma nauči, pa si izbereva najprej skupaj pesem, kjer je obema ustreza, se oba dva naučiva, potem pa 2x2 in gremo na nastop. Kar tako? Ja. In tvoj drugi božično-novoletni solo nastop je bila katera pesem? Na božično noč. Koliko časa si jo vadila? Rekla si malo treningov, ampak doma tudi vadiš, ne vem, sama? Ja, ne vem, pa vadim potem, ko kar kuham zraven, ali pa ko se sam sobo, skratka vadim, pojem, kadar
pač se mi zada. No, pa jaz kar predlagam, da slišimo še tvoj drugi nastop na božično-novoletnem koncertu. Mislim, da je iz leta 2019. Leta 2020 Je kar vse žal odpadalo. Sicer so bili neki stari posnetki, mislim, da sem tudi ena izmed njih, ta pesem, da je tudi noter bila, ampak vseeno ni bilo pa nič novega. No, pa prisluhnimo. Padal je prvi sneg, popelil sosednji breg. Zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da sem bom nocoj ostal. Ja vem, da ne bom te iskal. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je. Naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal. Na božično noč zapadal je prvi sneg, pobelil sosednji breg. Zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da sam bom nocoj ostal. A vem, da ne bom te iskal. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je. Naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal. Na božično noč. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je. Naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal. Na božično noč zdaj dvignimo čaše, polnoč je. Naj vino ogreje mi srce. Ja, Lea, jaz mislim, da ti je tudi ta nastop uspel, ampak to nekako še ni bilo konec tvojih nastopov. Je pa res, da je vmes prišla epidemija. Prej si dejala, da tudi rada kuhaš. Kaj si delala v času epidemije, ko ni bilo pouka? Oziroma je bil pouk na daljavo? Ja, pomagala sem pri gospodinjskih opravilih, kdaj kaj oprala doma, posesala po stanovanju, pa veliko sem kuhala. Kaj Se pa s tem najrajši dosti naučila. kuhaš? Nasploh vse stvari, ampak najbolj mi je bilo pa všeč, ko sem kuhala kitajski riž oziroma delala. In kako so zadovoljni potem, ko jim ti serviraš kosilo? Ja, rečejo, da je dober, če pa ni, pa tudi povejo. Povejo? Pa še zdaj tudi, ko si se nazaj vrnila v šolo, ko je bilo konec tega časa Če imam le zaprtja čas. doma. Če imam le čas, čeprav še rajško kuham, pa pečem stvari. Aha. Pa rada delaš
torte, ne, za rojstne dneve. Tudi zase si jo kar sama spečeš, ne? Ja, Ja. še najbolj mi je všeč, ne, ker je po mojem okusu narejena. Kako pa ti je bilo v času epidemije, ko je bila šola nadaljavo? Ti je to boljše prek Zooma ali je boljše v živo? Ja, meni osebno je bilo prvič, ko smo imeli prvič nadaljavo, je bilo kar dosti težje, ker so pač učitelji niso še s tem se tako pač spoznali, ker je bilo le prvič, da smo imeli nadaljavo. Bilo je zaradi tega težko, ker ni bilo niti videokonferenc pri vseh predmetih, sploh pri tistih, ki bi jih najbolj rabili. Ampak mi je bilo pol zdaj, te drugič je bilo pa boljš, ampak vseeno v živo je le v živo, ne. Se s prijatelji vidiš, s prijateljicami, ne? Je čisto drugače, ne? Ja. Lea, ti si tudi prebolela COVID, ne? Kako je bilo? Ja, jaz sem ga sicer bolj kot ne z lahkoto premagala, ali kako bi temu sploh rekli. Nisem imela večjih zapletov, glava me je bolela, pa vrtelo se mi je, vročine nisem imela, slabo sem se počutila, ker pač sem bila bolana. Potem, ko je bilo pa tega konec, sem pa en teden zatem so mi roke odpovedale, pač nisem jih mogla več premikati. In pol sem mislila, da je mogoče kaj pa z revmo, ampak ni bilo na koncu s tem, ampak ne bi bilo s tem povezano. Zdaj roke tako lepo pa hitro premikaš kot tudi usta, ne? Ja. Rada govoriš, ne? Lea, no, vseeno pa je bilo tudi v času tega, odkar se soočamo z tem COVID-19, tudi nekaj nastopov. Imela si ga lani ob rojstnem dnevu dr. Janeza Drnovška, se mi zdi. Potem si imela en nastop ob predstavitvi moje knjige na lepem grajskem dvorišču pri Zasavski ljudski univerzi. Takrat si pa zapela, se še spomniš katero? Od Mance Špik in pa Kvartopircev pesem. Si kar sama zbereš, ne vem, te pritegnejo, slišiš, pa rečeš, to bom pa še zapela? Ja, ponovadi je tako, da najbolj so mi všeč ti hiti, ne, ko so, ampak še rajš imam pa tiste malo starejše pesmi, ko se več ne pojejo toliko, ampak so mi všeč. Ponovadi sam slišam in vidim, če je to za mene pol zapojem, če ne pa ne. Jaz predlagam, da tudi to pesem, da ji prisluhnemo, ker če ne nas Bože, ta drugič daš premaknil, ne, oziroma predstavil snemanje enkrat že. No, pa prisluhnimo. Jaz mislim, da bi bil zelo primeren uvod v tale naš dogodek ena pesem, tako da nam bosta zapela Lea Koban in pa Jure Jan na kitari. Pesmi je pa naslov pesem. Izvolite. Nihče ne ve, odkot je, sem je nas prišla. Prišla je prav potiho, zdaj jo vsak pozna. In vsi bi hoteli malo z njo zagrabiti morje in nebo.
tudi to ti je lepo uspelo, ne? Lepo je bilo na tej predstavitvi, predvsem zaradi tebe. No, kmalu, ni dolgo nazaj, si pa imela še en nastop, ne? To pa, če se malce pošalim, pred visokimi funkcionarji, ne? Ja, odvijal se je Na občinskem svetu, ja, ne? na občinskem svetu, ja. Imeli so sejo, pela sem pesem, ko jo boste verjetno tudi zdajle slišali. Zapela sem jo, zraven so igrali še na različne inštrumente. Je bilo pa zanimivo, ker pač je le bilo uradno in pomembno. Je bilo veliko vaj? Ne, v bistvu smo se dobili, sej pri meni so vaje hitre, 2-krat, 3-krat se dobimo med sabo, vsak doma itak povadi parkrat, toliko da mu gre, pa se pa dobimo in sam skupaj združimo. To pesem bomo potem pustili za konec. To je pesem od Alje, če se ne motim. Spet zaljubljena. Aha. Si kje zaljubljena? Ne, Ne. Res? res. Dobro, se nič hudega tudi, če bi bila. Lea, ti pa nastopaš tudi s skupino The Eccentrics, ne? Oni so tisti, ki vsako leto pridejo na Zasavski humanitarni tek. Letos žal niso mogli zaradi epidemioloških razmer, ampak v Kamniku pa organizirala po Šmarci zelo zanimive koncerte. Ti si, ne vem, 2-krat si zagotovo že pela z njimi, ne? V bistvu sem 3-krat, enkrat sem na teku zapela z njimi, takrat sem pa se v bistvu z sinom, v bistvu tistega, kakor je to ustvaril, dobila. Rekel je pa, če bi zapela, sem bila za, pa smo probali in to je bilo to. Pa so me pa čez nekaj časa povabili na njihov dobrodelni Koncert? humanitarni koncert. Tam sem sicer zjutraj vstala skoraj brez glasu, ampak so me pol pač pozdravili. Čisto brez glasu si bila zjutraj, to pa se še jaz spomnim. Ja, takrat sploh... Nastop ob 6 popoldne. Ja, takrat sploh noben ni vedel, da bom sploh prišla. Nismo nič hoteli še prej sporočiti, tega, da pač ne bi prišli do kakih komplikacij. Mislim, da imam vse napisala, pač, da sem brez glasu, ampak da bomo uredili. Pol sem pa... Ja, ampak takrat si zapela 2 pesmi celo, ne? Lahko noč Piran, ki je zahtevna pesem in tudi Vsi ljudje hitijo. Pa ti je Eva malce pomagala vmes na nastopih, ne? Ja. Pevka. Pa ste se kar ujele. Je šlo? Mi je takrat Ne vem, si surova jajca jedla, je kako, da je Ne, glas preživel? različna zdravila, pa homeopatska zdravila. Ti je soseda pomagala z njimi, ne? Ja, In to kar pomaga, ne? ja, mislim, jemlješ jih tako, kako piše in to je to. Pol Verjetno prime. si je kdo mislil pred nastopom, ko ti je vzelo glas, sej, ima tremo, pa ne? Ja, so bili tudi taki komentarji, ampak sem bila jaz tako, bo kar bo, če bom šla, vseeno hočem iti zaradi tega, ker vem, zakaj bom pela in pol je to po mojem tudi kaj pomagalo. In si izpeljala, čeprav je bilo pa težko tiste visoke tone, ne? Ja, sej, kakor si že rekel, mi je pol tudi pevka pomagala, pa pač jih ona odpela namesto mene. No, potem še en nastop je pa bil, takrat si se pa spoznala s Tilnom Martačem, ne? Ja, to je bilo pa v Kamniku. Tam sem pela pa isto, ker imajo pač oni skoraj da izmeri te humanitarne stvari in sem tudi pela za njih. Takrat sem zapela, mislim, da Vsi ljudje hitijo. Pela sem z njimi, bilo je zanimivo, ker sem pol tudi spoznala par znanih oseb, kakor si že rekel, tudi Tilen Artač je bil eden izmed njih, tako da je bilo zelo zanimivo. Je bilo zelo zanimivo, ne? Kakšne imaš pa ti načrte z glasbo povezane? Ja, rada bi še pela solo naprej. Rekla sem, da se sicer bi učila, sem se na koncu odločila, da se ne bom, ker naj bi se moj glas v redu razvil in ne rabim nobenega, da bi mi pač naučil ga uporabljati. Tako da sem se pol odločila, da bom samo uk pri tem, ampak hodim pa zdajle, kakor sem že prej rekla, 4 leta že na klavir. Na klavir, ne? Tam to ti pa tudi veliko pomaga, ne? Poznavanje tudi not. Si pa letos se udeležila tudi prav posebnega tekmovanja, to je pa osnovnošolcev, Ja. nižjih, srednjih pa visokih stopenj, kako? Samo 2 stopnje so nižje od 1. do 5. razreda, pa višje od 6. do 9. To je pa v bistvu tekmovanje, ki se poteka preko Radia Ptuj in pa Celje. To je tekmovanje, ki pač mu reče, otroci pojejo slovenske pesmi in se veselijo.
To je v bistvu potekalo tako, da sem jaz najprej se prijavila. In si izbrala katero pesem? Zbrala sem si pa od Tinkare Kovač Bodi z mano. In najprej na šolsko tekmovanje, osnovnošolsko v posamezni šoli, potem pa naprej. Zdaj čakaš rezultate. Če si se uvrstila kam? Naprej v polfinale. Potem je pa še finale, ne? Bitka talentov te pa ne zanima? Ne, sem se že prijavila in mislim, da se ne bom več. No, zdaj ti zaključuješ počasi 7. razred, mimogrede, je težek? Ja, tako je. Če se ne trudiš, pol je težko, samo če se pa gre pol z levo roko. Da mi še povej, kakšne imaš načrte, se vidiš v glasbi, tudi poklicno ali v kakšnem drugem poklicu? Ja, predvsem zdaj že kar nekaj časa razmišljam. Najprej sem imela misel, da bi šla mogoče pa na igralsko šolo, ampak sem pol ugotovila, da rabim imeti gimnazijo. Gimnazija me pa res ne zanima, ker po 4 letih tistega truda nimaš nobenega poklica in se brez veze zdi. Tako da sem se pol odločila, oziroma ni še čisto sprejet, ampak verjetno šla na vzgojiteljsko šolo. Kjer pa je glasba, znanje glasbe, pa imeti posluh tudi zelo pomembno. No, zdaj, čisto ob koncu, se moram zahvaliti še tudi Antonu Barakoviču iz Zasavske TV, ki nam je odstopil posnetke tvojih nastopov in tudi ta nastop je posnel on s svojo ekipo ali pa mogoče bil celo sam. To je bil ta nastop, ki si ga imela na seji občinskega sveta v Zagorju. Lea, hvala ti za vse, kar si povedala. Jaz sem prepričan, tole je najin drugi intervju. Prvega sva imela pred nekaj leti, ko si bila še plezalka. Ja. Športna plezalka, ne? Tisto si zdaj malce opustila, ne? Ja, tudi zaradi glasbe sem to opustila, ker pač vseeno, če si ti plezalč, imaš pol tudi drugače razvite prste in če bi klavir igrala, bi bili preveč trdi in to naj bi šlo skupaj. No, in sem prepričan, da bova imela tudi kdaj še tretji intervju. Zdaj za tega drugega se nisva kaj veliko pripravljala, ne? Ne. Sva šla kar bolj iz prve, ne? Lea, hvala. Vam pa tudi hvala za pozornost in prisluhnite še zadnjem Leinem nastopu v tem letu. Zagotovo jih pa še nekaj bo. Srečno! Ustavi se in stopiš proti meni. Ne veš, da vidim te odsev mokrih trav. Še luna se smeji, ko iščeš me v temi. Za košček pravljice v svojo noč me vzemi. Jaz bom s tabo in ne sama spet zaljubljena. Drug v drugem sijeva, naj vidijo, da eno sva. Jaz bom s tabo in ne sama zvezde čuvala. Ko otrok na mi začne. Pustiš mi, da sem jaz, ko ognji dogorijo. Pustiš mi žar srca, da znova se rodijo. Jaz bom s tabo in ne sama spet zaljubljena. Drug v drugem sijeva, naj vidijo, da eno sva. Jaz bom s tabo in ne sama zvezde čuvala. Ko je otrok na mi
okno mi odpreš.